Dark Prost. Osrednja točka sporeda, spominska dirka Alfreda Trenca, katerega ime je trajno povezano s konji, šentjernejskim hipodromom, pa tudi življenjem v Šentjerneju sploh. Kot veterinar, organizator in pospeševalec razvoja konjskega športa je pustil v Šentjernejski dolini velik pečat. Za zmago se bo potegovalo 8 izbrancev, v avtoštartu za 3 do 14 letne kasače z zaslužkom do 7000 evrov na distanci 1680 metrov. Pozicija 1, kan star 2, monšeri, peška 3, riči, riči 4, ter sugir 5, lora 6, misteri 7, dinica in na to 8 magnum vita. Dirka je stekla, dobro se je znašla monšeri peška, letos drugo vrščena slovenskega kasaškega derbija. Teda jo je vodila Ajda Dolinšek, tokrat pa v sulkiju Gorenc Marko. Spremljajo tam na drugem mestu štartno številko 4, trikratni zmagovalec letošnje sezone, ter sugir in Peter Zadev mlajši. Na tretje mesto pa se že prebija zmagovalka izpred tedna dni na mariborskem hipodromu Kamnica, in sicer Lora. Na četrtem mestu Riči Rič. 8 izbrancev v osrednji točki sporeda v dolinski metropoli kasaškega športa v Šentjerneju ob zaključnih dirkah letošnje sezone. Tam na šestem mestu pa Kan Star. Na četrtem sedaj Magnum Vita. Tempo izvrsten 1.17. 1.17 pa tempo po tisočih metrih in sedaj se Lora odloča za napad. Tam dohiteva in prehiteva drugovrščenega Tersu Gila, ki izgublja drugo mesto, in sedaj se Lora sama prebija na drugo mesto. Tam oba dva, tako Tersu Gil kot Lora na drugem do tretjem mestu, skušata zmanjševati razliko napram Monšeri Peški, ki je izvrsto presenetila v letošnjem slovenskem kasaškem derbiju. Tam je uspel preboj na četrto mesto, kot zgleda tudi Magnum Viti, ki je bil lansko leto zmagovalec slovenskega kasaškega terba, in Lora v galopu. Konec za Franca Lorenčiča. O najvišjem plasmaju v igri sta ostala le še dva. Monšeri Peška, pa Tersu Gil. Kam neki gre zmaga? Kot zgleda, da Tersu Gil, Monšeri Peška druga, Kan Star je uspel preboj na tretje mesto in na to Dinica kot četrta.